Kaj pa je bilo, draga moja? Poslušaj, ta tvoj prijatelj Andrej, a ne, on nima prav nobenih manir. Kaj? A veš, kaj mi je rekel? Da ga jaz s svojimi oblekami, pa svojo frizuro, da ga spominjam na njegovo babico. Mislim, oprosti, to je pa prav žalitev za žensko mojih let. Mislim, jaz spoštujem stare ljudi, a ne, ampak kar je preveč, je pa preveč. A ne, ti pa ka ponavad, ne boš naredil nič. Kaj? A ti hočeš reči, da sem jaz reva? Čakaj, da mečkan premislim. Ja! No, čakaj, zdaj boš pa videla, samo. Čakaj, ti zdaj le malo, da ti tole vidiš, čakaj malo. Andraž, Andrej, evo ga, čakaj, da zdaj le ti vidiš, ti prokleta, zalega sosedska. Zvoni. Živjo, Andrej, Mojmir tukaj. Kaj? Ja, da seveda, da s tabo govorim. Ti en smrduhar. Ti bod, ko s tabo govorim, ti pizda štajerska, ja? Ja, točno to sem glih kar rekel, ja, ja. O ne, ne boš ti z mano takole govoril, In sam eno vedi, da če se ne misliš opravičiti moji ženi, in boš dobil po pički! Živjo, Andrej! Ne, kar nadaljuj, daj, jaz se prav zabavam, daj. Adio, Andrej. Mislim, ne bi bil v njegovi koži, mislim, kak pa si mu iz ena pel, mislim, ko treba pogligat račune, treba i do konca. Do konca? To ni še nič. Moste videli vi zdaj, kaj to pomeni do konca, pa kaj mi boš tukaj? Svi normalen, pri! Ti me pa nehaj žalt, nehaj me žalt, vsi me sam žalte v tem bloku. Nehaj me žalt, te pravim, škaj ti pa odpri vrata! Odpri vrata, Mojmir! Mater, ti poslanc! Odpri vrata! Nikoli več si nam nič skuhala! Te pa nam nikoli več dobere stvari prinesla! Svinje! Svi ste svinje!